Pozdravljeni. Jaz sem Sabina Senčar, zdravnica, specialistka ginekologije in porodništva. Nisem samo zdravnica, sem tudi mama, hči, sestra, teta in prijateljica. Z mano v studiju so se zbrali moji kolegi, zdravniki, specialisti, strokovnjaki iz različnih področji medicine. Odločili smo se, da spregovorimo v imenu še ene skupine, ki si zasluži svoje mesto in je prav tako ranljiva skupina v trenutnih razmerah, v trenutnih ukrepih v povezavi z epidemijo COVID-19. To so otroci, to so šolarji, dijaki in študentje. To so tej, na katerih sloni naša prihodnost. Hkrati z etično, človeško platjo, ki smo jo dolžni zagovarjati, to pomeni iskanje pravičnosti iz stališča enakosti, imamo tudi neko moralno zavezo, ki smo jo izgovorili ob prejemu diplome. Zapisana je v predzadnjem odstavku Ženevske deklaracije in govori takole. Tudi če bom prisiljen v to, svojega medicinskega znanja nikoli ne bom uporabil za kršenje človekovih pravic in svoboščin. Zbrali smo se torej, da osvetlimo, predstavimo za prezrto skupino otrok. Najprej bom predstavila, na moji levi je gospa dr. Petra Mihalek-Novak, specialistka oftalmologije, zdravnica z bogatimi izkušnjami tudi iz pediatrije, tudi sama mama. Na moji desni je dr. Matjaž Figelj, specialist interne medicine, specialist paliativne medicine, za te, ki ne veste, to so tisti, ki pospremijo ljudi ob njihovih zadnjih zdihljajih. In gospa dr. Biserka Ilin, specialistka psihiatrije, pedopsihiatrije, to je otroška psihiatrija, in psihoterapevtka. Hvala, ker ste se mi pridružili. Rada pa bi, da tudi vi poveste, kaj vas je motiviralo, zakaj si želite zavzeti za to najpomembnejšo skupino, na kateri sloni prihodnost. Dr. Mihalek. Jaz sem mama šestih otrok, od prve učenke prvega razreda do študenta. In ko jih gledam, ko vidim, kako jim zmanjkuje motivacije, ne samo za študij, tudi pravzaprav za fizične aktivnosti, ko mi reče moj sin, mami, zjutraj komaj se pripravim do tega, da odprem računalnik in se mi zdi, da moram nekaj narediti za to, da se bo jim vrnilo življenje, da bo najdel smisel v življenju. Jaz že imam svoje gnezdo, oni ga morajo pa šele najdeti. Hvala. To je lepo povedan. Dr. Figelj? Ja, pravzaprav smo skupina strokovnjakov, ki nas druži veselje do življenja. Verjamemo in smo prepričani, da lahko živimo zadovoljujoče, izpopolnjujoče življenje, kakovostno, svobodno življenje. Smo zato pravzaprav zazrti v prihodnost. Prihodnost, ki jo bodo gradili pravzaprav naši otroci. In zato z našim znanjem in našim srcem stojimo za tem, da je primarna dolžnost družbe skrb za naše otroke. Kako pa lahko našim otrokom pomagam? Poskrbimo, da so zdravi, da so odporni, da imajo dober imunski sistem, da se gibljajo, da se družijo, da se prekužujejo, ker vemo, da imunski sistem je tako kot mišice. Če se za 2 meseca uležemo v posteljo, ne bomo več ustali iz posteljo. Tudi imunski sistem potrebuje drežljaje. Potem je zelo pomembno, da omogočamo dober razvoj našim otrokom. Igra z vrstniki, ki so nepredvidljivi, hitri, trmasti, pravzaprav povzroča vihar dražljajev za otrokove možgane, da se otrokove možgane na ta način dobro razvijajo. Potem je zelo pomembno, da poskrbimo za socializacijo naših otrok. Vemo, da so izzivi sodobnega sveta kompleksni in potrebujejo timsko delo pri reševanju teh izzivov. Pomembno je, da naši otroci pridobivajo znanje.
Samo tako bodo samozavestni, psihološko trdni. Kaj jim torej moramo omogočiti? Omogočiti moramo to, da jih pošljemo čim prej v šolo, ker tam se vse te stvari dogajajo. Tam se krepi zdravje, tam se krepi znanje, tam dobivajo socializacijo, vse to, kar sem prej omenil. Kreativnost. Kreativnost, seveda. In če bomo to dosegli, smo pravzaprav zmagali. Ne? Bomo dosegli to, da bodo otroci zadovoljni, srečni in ne samo, da bodo oni zadovoljni, srečni, tudi vsi mi kot družba bomo srečni in zadovoljni. Hvala, dr. Figel. Dr. Ilin? Ja, jaz sem se odločila iz dveh razlogov. En je profesionalen, drugi pa zelo oseben. Profesionalen razlog je, da pač iz tega zornega kota veliko let dela na področju pedopsihiatrije, vem, kakšna huda in nepopravljiva škoda se dela našim otrokom in mladim. In se mi zdi, da moramo nekaj nujno hitro okreniti, da prenehamo traumatizirati prav tiste, na katerih bi moralo slaviti tudi naša varnost v starosti. Ne? Drugo, kar me je na nek način nagovorilo, da se udeležim pri tej temi, je ena moja osebna izkušnja, ki me je zelo pretresla. Namreč imam dva krasna vnučka, 3 in 5 let stara, ki sta izjemno živahna, radovedna, zelo socialno interaktivna, zelo empatična in čustvena. In imamo en zelo lep odnos. Takrat, ko je prvič bila proglašena epidemija, smo seveda, ker noben od nas ni vedel, za kakšno zares bolezen gre, smo se zelo, zelo, zelo strogo držali vseh teh ukrepov izolacije. In jaz jih nisem videla več kot 2 meseca. In ko sem proti koncu maja prvič jih obiskala, se je zgodilo nekaj, kar me globoko pretreslo in še zdaj čutim, da me tukaj znotraj stiska, ko se na to spomnim. Mlajši vnuček, ko me videl skozi steklena vrata, se zaletel proti meni z klici babi, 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 ves srečen, da se bomo zdaj končno po več kot 2 mesecih objeli. In ko sem se jaz tudi pripognila in ga hotela objeti, je on ves prestrašen stopil 2 koraka nazaj in rekel, ne babi, ne, COVID je. In takrat sem nekako začutila, kako je posrkal vase vse te informacije, s katerim je bil bombardiran dejansko v tem času, ker so se zadrževali doma, televizija bila manj ali več vklopljena, ker so poročila se skozi na nek način vrtela. In me je bilo groza. In me je bilo groza, da en 3-letni otrok je bil zaskrbljen, da bi morda njegova bližina lahko grozila moje zdravje, moje življenje. In sem se samo počepnila, objela in ga potolažila z besedami. Veš, babi bo poskrbela zase, tebi ni treba. Mislim, da je najbolj grozno, da smo dejansko tem najmlajšim naložili odgovornost in krivdo za morebitno bolezen ali smrt odraslih, starejših, babic in dedkov. To povzroča nepopravljivo škodo in otroke moramo tega bremena razbremeniti. Hvala. Potem je pa čas, da zvemo, kakšni podatki pa so do zdaj zbrani o tem, koliko so otroci ogroženi, koliko so oni odgovorni za prenos bolezni in kaj zdaj po 9 mesecih že vemo o bolezni, kaj vemo o tem, ali so ukrepi dejansko pripomogli k zajezitvi okužbe in ali so otroci in drugi ljudje odrasli v kontaktu z njimi ogroženi. Kaj vemo, kaj je v podatkih, dr. Mihalek? Evropski inštitut za nacionalno zdravje ali ECDC ima objavljeno na svojih stranih te podatke o otrocih in sicer od nič do 18 let. In sicer od vseh pozitivnih na testu je delež otrok manj kot 5%.
In vemo tudi, da so otroci veliko bolj tudi prenašajo bolezen, tudi če zbolijo. Tudi smrtnost, ne, je zelo, zelo majhna. In sicer v Angliji je do konca avgusta ni umrl noben zdrav otrok. Umrlo je 6 otrok, ki so imeli prej pridružene bolezni. Podobne podatke ima tudi ameriška agencija, in sicer od 56 milijonov otrok v Ameriki jih je umrlo 121 in od tega več kot 3/4 s pridruženimi boleznimi. Kaj pa pri nas? Se pri nas dovolj obvešča o tem, kakšno je dejansko obolevnost in smrtnost otrok? Kar se tiče smrtnosti, v Sloveniji ni umrl noben otrok. Je pa pomembno to, da se sama okužba, se pravi otroci med sabo, zelo težko ali pa zelo redko predajajo virus. Posebej, bom rekla tako, danes zbrani podatki na področju Evropske unije iz večjih držav z sledenjem kontaktov, ne, se pravi, to je prav študija, so dokazali, da recimo vrnitev v šole ne pomeni nobenega bistvenega povečanja števila okužb. Zanimiva je recimo študija, ki jo je naročil UNICEF za državi Švedsko in Finsko, kjer je na Švedskem, kot vemo, so bile šole ves čas odprte, na Finskem so bile zaprte od srede marca do srede maja in okuženost med prebivalci je bila na Finskem 49 ne, se pravi, na Švedskem 49 ljudi na 100 tisoč in na Finskem celo 52. Se pravi, ne glede na ukrepe? Ne glede na zaprtje šole je bilo na Švedskem manj okuženih na število prebivalcev. Ampak se pravi, to vidimo tudi glede na vse ostale, kar imamo danes podatkov o tem, ali ukrepi dejansko zajezijo v državah, kjer imajo bolj restriktivne ukrepe, ali je manjša obolevnost in smrtnost otrok enaka. Ni razlike, tudi če greste pogledati različne države, to ne vpliva. Ne? Recimo zdaj zanimiva je graf smrtnosti na Floridi, kjer je njihov guverner 1. septembra odredil, da odpirajo državo, odprejo vse šole, ni več nobenega lockdowna in število smrti ne narašča, v principu pravzaprav je v upadanju. Kaj se pa lahko na našem primeru naučimo? Konec koncev imamo trenutno najvišjo smrtnost, pa tudi najdaljšo karantenizacijo otrok. Ne? Naši otroci so najdalj. Če greste pogledati Worldometer, kjer so ti podatki, dnevno se zbirajo, narišeni so tudi grafi, jih lahko pokažemo, ne? Nimamo najvišje smrtnosti, se pa lepo na teh grafih vidi, da vsak ukrep, ki ga v neki skupnosti se začne izvajati, bi moral pokazati neke rezultate po 21. do 23. dneh. A ne, to so pač prišli študijami, to ni moja teza. In če pogledamo vse te grafe število smrti na dan, se lepo vidi, kako pač v nekaterih državah raste. Recimo Hrvaška je tista, ki je zdaj v vzponu, potem Avstrija je tista, kjer raste število smrti. Medtem ko naš graf že počasi pada. A ne, to virusna bolezen imajo, pa ne samo virusne, tudi druge, a ne, obstaja neke zakonitosti, ki jih lahko matematično prikažemo z Gompercovo krivuljo. In ta krivulja se na neki točki obrne. Ampak ne glede, ko je že dovolj okuženih, ki je že dovolj prekuženih. Tako, v bistvu, če gledamo virus SARS-CoV-2, so ljudje, ki so za to bolezen dojemljivi in odporni ljudje pa pač to bolezen premagajo in je, oziroma z dobrim imunskim sistemom, pa ne umrejo, ne, zbolijo, se vležejo v posteljo, nekateri morajo biti tudi v bolnici, rabijo dodatno podporno terapijo, ampak pol tudi ozdravijo. V resnici je
število smrti tist, zaradi česa jemljemo ukrepe. No, pa še število, mislim, obremenjeno zdravstvenega sistema, ne, je tudi ena taka stvar, ki v bistvu, ki nas je spomladi tako bremenila, ki smo rekli, rabimo narediti karanteno zato, da bomo sploščili krivuljo. Ne. Ja, doktor Figel, imamo kaj podatkov o tem? Mislim, da je zelo pomembno, da vsak odpre oči in se ozre okoli sebe, ne, in se vprašamo, koliko otrok oziroma učiteljev je umrlo v moji šoli? Ali pa koliko sodelavcev je umrlo v moji službi? Koliko ljudi je umrlo v moji soseski? In bomo videli, da pravzaprav smo še večinoma vsi še živi. A ne? Da je to pravzaprav bolezen, ki prizadane odhajajoče starostnike. In dokazali smo si, da kljub temu, da smo otroke zaprli v stanovanje, ti odhajajoči starostniki umirajo. Se pravi, tukaj bistveno ne moremo pomagati, ker medicina tega znanja, kako preprečiti, da odhajajoči starostniki ne bi umrli, nimamo. Ne? Ko se bomo tako ozrli okoli sebe, bomo videli, da ta bolezen ni nevarna. Težava je, ker ne moramo narediti 100% karantene. A ne? Zato, ker imamo še vedno ljudi, ki delajo v domovih in se vračajo v družino. Ne moreš narediti. To nas tukaj ne. A ne? In v tem je problem. Kljub temu, mi se pogovarjamo, ali je sploh smiselno tako restriktiven ukrep, kar se tiče otrok. V tem, kar mi lahko naredimo, lahko, mi imamo zdaj že več kot 2 meseca, ne, se pravi, zdaj bo oktober, se pravi, november, 2 meseca imamo že zaprte šole, če sem prej rekla, da je 20 dni, krivulja je pa rastla. Pa ne gre toliko za šole, ne, kot smo se mi pogovarjali, ampak gre tudi za vse interesne dejavnosti, vsa druženja. Druženja celo s sorodniki, druženja za širšo družino, za drugimi odraslimi. Vse to je otrokom prikrajšano. Ne? Pokazali smo si, da restriktivni ukrepi nimajo svojega učinka. Ne? Zato je treba s temi hudo restriktivnimi ukrepi prenehati. Ja. Jaz bi pa rada dala besedo še vam, ne? Z psihiatričnega vidika. Ja, jaz bi se bolj naslanjala na recimo informacije kolegic, pedopsihiatrin, ki so dejansko že od poletja naprej večkrat nastopale v medijih in opozarjali dejansko družbo in odločevalce teh ukrepov na gromozansko škodo, ki se dela otrokom in mladostnikom. In na nek način ni posluha za te njihove klice. Tudi pred kratkim je dr. Anderluhova opozorila na stopnjevanje stisk in tudi bolezni povezane s temi kroničnimi stiskami. Ne? In morda bi kaj malo pozneje povedala o oblikah in o vrstah teh stisk in specifičnosti glede na starostno skupino, vendar glede na to, da se pogovarjamo zdaj o teh ukrepih, bi morda zdaj raje izpostavila dejstvo, da takrat, ko se ta epidemija razglasila oziroma ko se pojavila, ko se razširila tudi v Evropi, večina držav je dejansko bolezen COVID-19 uvrstila v prvo skupino nalezljivih bolezni. Zaradi tega, ker pravzaprav noben od nas ali pa nobena od oblasti ali država ali medicine ni vedla točno, kako se bo bolezen razvijala in kakšne bo. Tudi prvi skupini so te najbolj nalezljive, ne? Ja, ta prva skupina nalezljivih bolezni dejansko ima en poseben pravno-formalni status. Prav zaradi tega, ker gre za zelo težke nalezljive bolezni z izjemno visoko smrtnostjo. V to skupino sodijo kuga, hemoragične mrzlice, v katere sodijo recimo ebola, rumena mrzlica. Smrtnost pri teh boleznih je med 45 in 100%. Torej, to so bolezni, pri katerih, ta prva skupina nalezljivih bolezni ima poseben pravno-formalni status. In sicer prav zaradi te zelo, zelo visoke smrtnosti dopušča oblastem za določen čas, da dejansko podredijo vse naše demokratične in osebne pravice
v interesu skupnosti. In dejansko takšna ureditev omogoča oblastem, da posegajo, tudi zelo grobo posegajo v naše temeljne pravice. Kar pomeni, da nam oduzame pravice, lahko oduzamejo pravice o odločanju v lastnem telesu, o posegih v lastno telo, to pomeni nas in tudi v naše premoženje. Torej, kompletno lahko grobo posegajo v naša življenja. To, kar mene kot zdravnika najbolj skrbi, je, da ta uvrstitev in zakon o nalezljivih bolezni, ki bi v kratkem dokončno dejansko utrdila to uvrstitev. Uvrstitev nove bolezni. Te nove bolezni v to prvo skupino bi omogočila dejansko te ali katerekoli druge oblasti. Tudi zlorabo. In ta past mora biti omejena. Omejena z varovalkami. Namreč, to so tako lahko nepovratne škode, ki se zgodijo nam in vsem najšim in starejšim generacijam o poseganju v naše temeljne pravice, predvsem recimo obvezno cepljenje, obvezno testiranje, obvezno zdravljenje, omejevanje gibanja, omejevanje življenja. To so posegi, ki so upravičeni za en kratek čas in samo v primeru tako visoke smrtnosti. Zdaj, večina držav se zdaj odloča o tem, kako s to uvrstitvijo. Na začetku je bilo to čisto razumljivo. Recimo, 19. marca je Velika Britanija že umaknila COVID-19 iz tega seznama. Na samem začetku. Že na samem začetku, ko so se prepričali, da ta smrtnost ni niti približno tako visoka, da bi bila upravičena uvrstitev COVID-19 v to skupino. In tudi argument v njihovem dokumentu, ki ga je vlada prinesla takrat, je prav stoji to, da je dejansko spoznanje, da ta bolezen niti približno ne nosi takšne smrtnosti, da bi upravičevala takšne posege v te temeljne človekove pravice. In recimo zdaj po tolikih mesecih WHO, torej Svetovna zdravstvena organizacija, uradno govori o 0,14% smrtnosti, kar pomeni, da je smrtnost od COVID-a nekaj stokrat manjša od vseh bolezni, ki so v tej skupini. Pa govorimo o celokupni, danes smo se pa zbrali zaradi otrok. Ja, smrtnost otrok je pa še velik manjša pri drugih boleznih v tej skupini, namreč ni. Smrtnost otrok od COVID-a je manj kot 1% od okuženih. Prej si pa rekla, da je okuženih dokazano. Manj kot 5% vseh pozitivnih. Ne? Otroci in mladi ljudje so pravzaprav izjemno varni pred smrtnostjo. Ampak v tej skupini, ki jo omenjate, teh bolezni, najbolj nevarnih, je pravno obratno, so pa otroci morda celo bolj ogroženi kot odrasla populacija. Težko bi na to odgovorila. Hemoragične vročice tipa, mislim, kuga pobere najprej najranljivejše, v smislu tudi otrok. Ne? Tukaj pa otroci pa starostniki sodijo med zelo ranljive skupine. Pri tej bolezni pa otroci in mladostniki so najbolj varni pred hudimi zapleti. Ker to je tudi ena od velikih razlik, ne? Za uvrščanje neko bolezen v skupino najhujših bolezni, kjer si lahko za kratek čas prvošči vlade, oblasti, tak restriktiven ukrep. Vsekakor že sama smrtnost pri tej bolezni, tudi če gledamo poprečno za populacijo, nam zelo jasno narekuje, da COVID-19 v to skupino nikakor ne sodi. Velika Britanija je umaknila že v 19. marca, Švedska je umaknila, mislim, da pred eno dvemi meseci. Mi pa šele razpravljamo o tem, mi ne? Mi pa šele razpravljamo o tem, oziroma za enkrat se odločevalci sploh ne odzivajo na ta naša opozorila, ki dejansko jih dobivajo že od sredi septembra. Hvala. Dr. Figl, jaz imam pa eno vprašanje zanimivo. Zbornica je večkrat omenila, predsednica zbornice, da po mnenju nekaterih pravnikov zdravniški zbornici, da je
Pravica do zdravja ali pa zdravje, višja vrednota od svobode. Kaj pravite? Je to res? A je lahko zdravje višja vrednota, ker potem takem, potem bi lahko v bistvu se ne smemo, potem se ne smemo več odločati za neko zdravljenje, da ali ne, pa ne govorimo o najhujših boleznih. Lahko je kaj preprostejšega, uroinfekt. Se pravi, lahko potem zdravnik pove, ali si se dolžen zdraviti ali ne. Ker vi ste paljativc, vi ste paljativna medicina, kjer se uporabi največ zdravil. Temeljno, kar se moramo zavedati, je to, a ne, da nam avtonomija zagotavlja, da se lahko svobodno odločamo. A ne. In kako se bo kakšen bolnik obravnaval, se lahko svobodno odloči sam, svojo družino. Pri tem mora biti seveda informiran, to je naša dolžnost kot zdravstvenih delavcev, da ga informiramo, kakšne možnosti ima na razpolago, mu lahko tudi svetujemo, vendar je pa potem odločitev zmeraj skupna in tukaj ima bolnik glavno besedo pravzaprav. Res pa je, da so nekatere bolezni tako ogrožujoče za celotno družbo, a ne? In takrat, kadar je družba zelo ogrožena, lahko pride do tega, da prevlada dobrobit celotne družbe nad osebnimi interesi. A ne? Kar pa tukaj v primeru COVID-19 ne moremo govoriti, a ne? Ker je to bolezen s tako nizko smrtnostjo, da moramo dopustiti svobodo odločanja. Ampak, ko sem jaz hodila v šolo, že nekaj časa nazaj, je bila svoboda najvišja vrednota. Ali vsaj enakovredna. Jaz bi rekla, da se vrednote na tem nivoju ne podrejajo ena drugi, ampak so enakovredne vrednote. Zato je tako pomembno iz etičnega vidika, da razpravljamo o tem. Točno to. A ne? Ko govorimo o naših vrednotah, a ne? Nimamo nikoli absolutnih vrednosti, je treba zmeraj sesti za mizo, se pogovarjati, pretehtati vse pluse, vse minuse in potem najti skupno rešitev. Hvala, dr. Figelj. Dr. Ilin? Doktrinarna starišča stroke se spreminjajo, ne? In se mi zdi, da v nobenem trenutku ne sme noben iz avtoritarne pozicije stroke usiljevati komorkoli doktrino. Tudi, če se omejijo neke pravice, vsak posameznik mora imeti možnost se odločiti, kaj od te pomoči sprejme in kaj ne. V prvem delu našega pogovora smo prišli do ugotovitev, da je obolevnost otrok majhna z novo boleznjo COVID-19, smrtnost tako rekoč nična, in da z restriktivnimi ukrepi, se pravi, za karantenizacijo otrok dolgotrajno, nismo dosegali, da bi se zmanjšala umrljivost v neki drugi ranljivi skupini. Se vidimo v naslednjem sklopu oddaje.